кончила праве, а не нам важно е ле. Дай мама се фа. In še, še, še. Kaj pa zdaj? Krasno, dokazali ste. Prvi izziv. Pravi Anja, kar ne plešajo, kar ne plešajo. A ne, hecamo se, hecamo se. Tudi slabi, že konc. Prvi izziv, 5 točk. Zdaj pa imamo drugi izziv. Smo pripravljeni. Nekaj, kar poznate, ni pa nujno, da znate plesati. Režija, spusti muziko. In seveda spodaj potem lahko... Ste pripravljeni? Dobro. Bravo! Bravo! 5 točk od 5, izkazali ste se, bar tebe nisem videla. Kaj si delal zraven? Isto kot ostali. Isto kot ostali, on je reševalc, on je reševalc. Reševalc. Zdaj se rešuje, pri plesu se zdaj rešuje situacije. Reševalc je rešil situacijo, bravo. Režija, imamo pripravljen tretji izziv. No, pravi Anja, seveda, mi smo pripravljeni se rodili. Tretji izziv, gremo! Ensambl Petan. Zdaj pa res dobro glejte. In bomo dali še na glas. Jaz pa nas tam migam zritjo. Gremo! Še, bravo, bravo, Bor! Super! Režija, ste videli to? Bravo! Jaz vam ploskam, režija vam zdaj še ne zaploska, jaz pa... Če pa to pa 5 točk od 4 že. Dvojno! Zadnji, četrti plesni izziv za ansambl Petan. Gremo! Lahko pa tu drugi, na morju sem bil jaz, slučajno pa tudi ti, komarki so Petan.